čekaj. Ponavadi pravim mati, res hvala ti, veš zakaj, da z ateom zdržala si. Ne bi nam bilo tak lepo, če ne bi bili skupaj, naučila si me najpomembnejše, ne obupaj. Stari bi raje videl, da bi klavir špilo, samo filmčke na netu je vseeno počekiro. Ne vem točno, če je kdaj razumel kaki lirik, samo mi je čisto dovolj, da repa na svojih špilih. Jaka, na govet, na govet. Zakaj moramo repiti skozi krili z rokami? Zaradi tega, ker je to nebesedna govorica. V bistvu telo se na nek način tudi sporazumevamo s telesom, kar pomeni z rokami, z ostalimi gibi pa to. V glavnem, ne telesna govorica, je to roke, ko zamahnem, hočem nekaj poudariti, povedati, če bolj močno, tak da, to je to. Lega, po ruki z strane, a? Rap scena se je ful razvila v zadnjih letih, res sploh odkar je YouTube, recimo temu, lahko marsikdo posname že z lepim fotoaparatom, lepo sliko in naredi nekaj kvalitetni izdelek, ne? Je, pošti, MK, kdo bi si mislil, da čas na hitro mine, pa se vsak je toliko spolnim trenutko iz godovine feeling, ko na začetku bil je, ko smo s katodom slagala biđe u kocki, ko da gradima piramide. Bolje da šulju s niki ubite, smo znao prave prijatelje, imeli smo okresno predstavitel i žije blaštala v glavi, par let rabli, možda smo grabli in adija stari, kaki scenarij. Hip-hop scena je zelo napredovala v smislu tega, da je več artistov. Ne bi pa rekel, da je zaradi tega kaj bolj kvalitetna, kot je bila pred leti. Samo močnejši smo v smislu, da nas je več in še vedno nadihujemo mlade, ki prihajajo za nami, da to delajo še dalje, kar pomeni, da delamo dobro. Ko pogruntaš, da ne more sam, vsega je pravi čas, da se prašiš, kdo je prijatelj in kdo kolega. Kdo ti bo pomagal, vodi do tebe ga, stari, moraš vedeti, da slajko prej se spomnim čisto vsega. Odgovorov, načinov, rešitev na vse zagate, pa mi pride, ko neki folk pravi včasih, ki si brate. Pišem o tem, kaj se mi dogaja, na nek način procesiram svoje misli skozi to, da se zdravim sam sebe, imam samo terapijo in podobno, tako da je to liječenje. Actually, releasing an album on Saturday, you know, a new album. I have a release party. So everybody that is here, an artist in this house, went to the sea, and I was the only one that stayed, and I had the peace of my life, you know. And I was like, I have to do something, and then I started to record the songs and everything. Yes. Pesmi so lahko tako močna stvar, da začnejo revolucijo, veš kaj mislim, ne? Lahko pač premakneš ljudi in v glavi daš klik, da začnejo misliti. Vi vete povejat, kaj vidite na pop TV, ste okuženi, rečite a, ičem klok bovne, mislim, da je to zarota, da ne opomota, bolj ko grabi za pilota, bolj si... Mladim bi želel predvsem to, da jih ne posrka sistem, kar pomeni, da se udejstvujejo v teh stvarih, ki jih imajo radi, ne da delajo stvari za to, da bojo denar zaslužili, ker jih na koncu ne bojo srečni, če bojo imeli ful denarja, pa ne bojo delali to, kar radi delajo in ne bojo ustvarjali nekaj. Don't ask for permission, ask for forgiveness, ne. Tako da delajte, pa ne se preveč ozirati na druge, kaj si bojo misli, samo delajte dobro. Lahko je zdaj? Daj malo. Šuljo! Dan did it again, dan did it again. Cela scena v pizdi, vsi bila ali samo ne bi grizli. We done did it again, we done did it again, we done did it again.